In ko me sprašujete, kdo deli Slovence in Slovenke na ta dva pola, bom rekel, da tisti, ki govorijo leta 2022 o fašizmu, če uporabljamo take besede za zgodbe, ki jih mi izvajamo, potem moramo nositi odgovornost za to. In to so besede, ki jih jaz pač ocenjujem kot sovražni govor. Zakaj se to dogaja? To se dogaja zato, ker mislim, da imamo še vedno pač družbo razdeljeno tudi na dva dela, na tiste, ki ustvarjajo in na tiste, ki so pripopani, prikonektani na ta državno javnofinančni del. In strah tega, da se bo to korak po korak spremenilo in se bo spremenilo, je tisti, ki po mojem mnenju generira še dodatno polarizacijo, zato ker je lažje razdeliti ljudi na te in na one, kot pa povezovati in pogledati naprej. Še enkrat poudarjam, da smo, kar se mene tiče, na enem ključnem področju, ključnem obdobju, ko bo potrebno ves potencial naroda in države spraviti skupaj, če bomo hoteli biti uspešni jutri v tem polariziranem svetu. Povsem drugače gledate na to. No, jaz sem malce tako se nasmehnem, ko slišim z desne strani, kako so nekateri pripopani na državne jasli, če gledamo biografije poslancev SDS-a, recimo, vidimo veliko krat, da so bile vse njihove službe v državne službe, tako da niso kakšni hudi gospodarstveniki. Ne? Ker tudi Janez Janša rad očita, da ni nihče videl proizvodnje od znotraj itd. itd. Ampak tudi on je ni. Ne? Tako da take etikete, pač takih etiket jaz ne bi uporabljal.